Lepo popovdne, hvala, ker ste tukaj na predavanju. Danes je dan za fascinantno grozljivo, naš dan 4 na tretjem festivalu žanrskega filma Kurja polt. Po predavanju, kot veste, sledi en filmski rafal kultnih filmov. Dva absolutno kultna avtorja horror žanra, Jean Roland in Dario Argento, najbolj notoričen Rape and Revenge, I Spit on Your Grave, kot naš polnočni film, se pravi tisto, čemur se reče Midnight Movie, in kar danes več ali manj ne obstaja več kot kategorija. In za začetek en pozabljeni, zamolčani kult in mojstrovina When a Stranger Calls, brškone eno najbolj posnemanih uvodnih sekvenc v zgodovini krvavega žanra. Jaz mislim, da edino, kar lahko parira takmu filmskemu programu, je seveda predavanje o nič manj fascinantno grozljivem serijskem morilcu, naj bo resničen ali fikcijski. Dobro, da sta z nami v hiši ob vsej tej grozi in grožni doktorici. Zato imam jaz kar prepustila besedo. Z nami sta dr. Karmen Šterk in dr. Eva Vrtačič, avtorici knjige Serijska kultura popularni morilec. Jaz vam predajam besedo, govorila boste brez mikrofona, tako da če se vam bo zdelo, da ne slište, vas povabim, da kar pogumno zamenjate sedež, pa prijete kam bliže. Zdaj pa hvala lepa za to pripravljenost in odr je vajen. Najlepša hvala, se slišimo? V zadnji? Odlično. Torej, Karmen Šterk, Eva Vrtačič. Najprej na začetku, hotla sem sicer pustiti ta sklep debati oziroma današnje razprave oziroma dialogom, ki jih bova producirale, ampak na začetku vse en mal iz izkušenj, mal pa preventivno en disclaimer. Mi dve zeva sva, zdaj ne razumem dobesedno, ampak relativno normalni osebi, kar pomeni, da najna moralna filozofija ni nič bolj drugačna od vaše moralne filozofije ali pa od moralne filozofije tega občestva, kateremu duhu časa pripadamo. Hočem reči, običajno je bilo tako, ne zlo, in še pogosto se zgodi, ojoj, ti se pa serijskimi morilci ukvarjaš, in tako, to je totalni turn off, ne? Razi za tiste, ki je totalni turn on, ampak teh je bolj mali, s temi jaz nočem imeti kaj dosto pravka. To so in hočem reči, ne bomo zdaj, nismo, ne bomo nikoli, ne jaz, ne Eva, tle razpravljale o tem, koliko je to grozen, da se ubiti pa res ne sme, da to je, ni dober, da je to zlo, da to je skoraj tako kot ločevanje odpadkov, da ne, prepovedano, to torej ne ločevanje odpadkov, vemo vse in mi dve z Evo sva drugačne morda od te moralne večine, naj tako rečem, ne zato, ker pripadava drugačni moralni filozofiji kot ta moralna večina, ampak zato, ker se ne ustava pri tej moralni filozofiji občestva oziroma da serijske morilce ali pa kakšne druge kuriozitete, psihopatologije, deviantnosti, ekscentričnosti ne jemljeva zgolj in le iz perspektive morale, moralne filozofije, te dominantne moralne filozofije, ampak seveda upoštevaje tudi to, greva pogledati, kaj od tukaj naprej. Ne? Se pravi, kaj se da, poleg tega, da se seveda obsoja, da se to ne dela, ne? In da zelo verjetno s človekom, ki do zajtrka nekoga ubije in ga odvrže, je res nekaj narobe, ampak kaj lahko od tukaj naprej naredimo. Ne? Tako da, če bo kakšenmu, mislim, da je to kar nujen disclaimer, da ne bo kakšnih nesporazumov, več kot enkrat sem bila verjetno tudi Eva obtožena skoraj iste deviantnosti kot serijski morilci, samo zato, ker jih probam razumeti. Da strnem ta svoj uvodni disclaimer v eno temeljno ugotovitev, ne samo moje knjige, najne knjige, ampak tudi večine v bistvu znanstvenih, dobrih znanstvenih vedenj na temo serijskega morilca. Del tega predsodka, se pravi, kako se obravnavajo danes ljudje, tudi v Sloveniji, tudi jaz, ki se hočejo ukvarjati s serijskimi morilci ali pač, ki hodijo gledati filme o serijskih morilcih, mislim, to nekako pozabite, no. Mislim, nismo tle, da moraliziramo, vi niste tle, da moralizirate in del tega predsodka do nas, ne, vseh, je seveda v eni
zelo moralni, zelo neakademski, neintelektualni sodbi, ki se običajno na temo serijskih morilcev sklene, oni so čist neki drugega kot mi. Ni res. Ni res. Gre za ta isti strah, za ta isti predsodek, za to isto razliko, kamor se umešča seveda med moralno filozofijo in serijskim morjenjem, kamor se umešča seveda tudi fascinacija, popularna kultura in tako naprej. Ampak ta isti razmik, ne, v bistvu definira, ta isti razpon definira serijo intelektualnih, ne, in tudi pol, ne vem, popkulturne produkcije. Niso, še disclaimer, vseh disclaimerjev, oni niso serijski morilci drugačni od nas, niso radikalno onkraj nečesa in obstaja en zelo dober razlog, zakaj so jih običajno ljudje, potem, ko so jih razkrinkali, sosedje, prijatelji, znanci, so jih običajno te serijske morilce označili z besedo a guy next door, ne, se pravi, bil je moj običajen sosed. To so jim rekli zato, ker so bili običajni sosedje. Ne. Tako da ni neke kvalitativne, neke velike razlike med serijskimi morilci, med tistimi, ki serijsko morijo, ali pač v tem bo govora v nadaljevanju, ki imajo samo dispozicije za serijsko morjenje, ki imajo torej to psihopatologijo, ki je v bistvu definicija oziroma, ne vem, jedro tega, da morda kasneje tudi dejansko ubijajo 3 ljudi ali več, ni neke ključne razlike. Še več, in s tem bi svoj uvod končala z takojšnjim pozivom, ne, bodite radovedni, sprašujte, ne verjamem, da ste sem prišli zato, ker zun dež pada, ne, torej to, da vas zanima zadeva, že vem, ne, ampak ne vem pa, kaj konkretno vas zanima zadeva in bi rade mi dve, glede na to, da mama pripravljam tole, ne, mogoče še sodelovale nekako z vami. Ja, torej, ne, kaj, 2 disclaimerja, en poziv, mogoče za začetek, da vemo, o čem govorimo, kdo je serijski morilec. Serijski morilec je eden izmed, ena forma tako imenovanega multiplega morilca, se pravi večkratnega morilca, in je bil dost popularen lik, velik intelektualne produkcije in velik tudi seveda kinematografije in sicer popularne fikcijske kulture se je nekako začelo okoli serijskega morilca vrteti v 80-ih letih prejšnjega stoletja, ki je tudi nekako zlato obdobje serijskega morjenja v Ameriki. Sicer sta še druga tipa teh multiplih morilcev, eden je množični in tretji, torej poleg serijskega, je še verižni. Množični morilec je tisti, ki ubije na mah, ki recimo pride samo v kino Joker, ne, in se pravi, gre za en dogodek, omejen časovno in prostorsko omejen dogodek, žrtev je več. Serijski morilec je nekdo, ki tehnično gledano umori vsaj 3 žrtve z vmesnim obdobjem, ki ga eni štejo za en mesec, najraj bi seveda rekli od ene lune do druge, ne, od enega menstruacijskega cikla do drugega, ne vem. Ampak nekako en mesec med prvim in drugim in drugim in tretjim umorom naj bi bilo umeščeno obdobje, ki se imenuje cooling off period, oziroma obdobje pomiritve, chill out, ne, in potem spet zagon te slepo morjenju. Marsikdo primerja v strokovni literaturi serijskega morilca z zasvojencem, ne, se pravi, zatem z neko notranjo slo po ponovnem umoru. Serijski morilec naj bi bil torej tisti, ki ubije vsaj 3 žrtve v razmaku torej nekih 3 mesecev ali več z nujnim umestnim obdobjem pomiritve. Ta tretji verižni morilec, kot mu jaz sem ga prevedla v svoji knjigi, gre za sintagmo, ki je vam mogoče bolj znana kot spree murder, ne, torej razpršen umor. Gre za različne dogodke, ki so razpotegnjeni v času. Običajno je ta spree murder, ki je danes, recimo v 80-ih letih so bili glavni multipli morilci, serijski morilci, danes so, kot veste, ameriška kultura bogata
predvsem z temi verižnimi morilci, običajno ubijajo doma nekoga, najraj svojo mamo, potem grejo v šolo, tam pobijajo, potem bežijo pred policijo in jih še ene par pobijajo, ne? In na koncu v bistvu pustijo, da organi pregona ubijajo njega. Ne? To se imenuje tako imenovan suicide by cop, ne? Se pravi, da se tako rekoč nastaviš avtoriteti organov pregona, ki te ubijajo. Gre torej za eno tehnično, idealno tipsko razmejitev ustaljene kriminalistične definicije, ki pa seveda, se veste, ne, noben morilec ali pa noben, ki ne mori, noben jedec kosila ne naredi, kar pač naredi idealno tipsko. Vselej so variacije. Glavna korekcija, ki je doletela v zadnjih 15 letih, morda 10-15 letih, definicijo serijskega morilca je ta, da serijski morilec ni nekdo, ki dejansko ubija. Da je nekdo, ki ima nastavke za serijsko morjenje. Nekdo, ki ima nekako zelo jasno z diagnostičnimi kriteriji psihiatrije, kriminalistike, psihoanalize, zelo jasno, zelo natančno, določljivo psihopatologijo, ki se lahko kaže v enem umoru, lahko se sploh ne kaže v umorih, ne? Lahko se pa kaže, danes sploh ni več noben, nobena novost, če povemo, seveda, da je psihopatologija, ne, z šablonsko rečeno tremi stebri, torej narcizem, pomankanje empatije in pa makiavelizem, se pravi manipulacija, to troje je v bistvu način, kako v družbi biti uspešen. In dejansko, če greste gledati, kateri so najbolj uspešni psihopati, eni so po zaporih, ne, eni so ubili samo enkrat, pa so jih dobili, ampak večina uspešnih psihopatov dan današnji, ki ustrezajo torej tem trem temeljnim splošnim kriterijem, jih je pa na vodilnih delovnih mestih. Ne. Brez empatije manipulirajo in, kaj sem že rekla, so izredno narcisoidni. Ne. Tako da, to so tudi serijski morilci. Se pravi, če nekdo ne mori, če ne mori trikrat, to še ni nikakršen kriterij, ko se danes reče, kaj je serijski morilec. Serijski morilec... serijski morilec je nekdo torej z psihopatologijo, ki se lahko kaže kot serijsko morjenje ali pa tudi ne. Hvala, Sarge, lahko tudi odpušča, ne rabi moriti. Ja, serijski odpuščevalec ljudi. Recimo, ne. Kar sem jaz hodila še tukaj intervenirati, je sam ta čisto kratko psihoanalitska interpretacija, pri čemer serijski morilc, to znam, stoji kot nek simbolni umor matere, se pravi, je namenjen nekemu intimnemu sporočilu, gre za premeščen umor matere, ne? Zelo redko dejansko ubije tudi mati, če jo, kot naprimer Ed Kemper, se potem preda, ker je cilj izpolnen. Večinoma pa išče neke substitute za nek ambivalenten lik iz otroštva, ki je bil hkrati omejevalen in pa mogoče preveč permisiven. Vedno gre za nek ambivalenten lik. Medtem ko množični umor se razume v svetu psihoanalize kot simbolni umor očeta, to je uperjen proti avtoriteti. Ravno zato se tudi večkrat zgodi v nekem javnem kontekstu, v šolah, na pošti, v uradih, na ulici, kakorkoli že pač. Se pravi, gre za to razliko, na katero avtoriteto ali na kakšne vrste avtoriteto se morilc naslavlja. A to materinsko, intimno, nekoliko bolj zasebno, sadistično ali pa na to ponanjeno, družbeno skorda. Tukaj mogoče bi se kar pohecala še iz Slovencev, ne? Ker imamo zelo malo serijskih morilcev, vse veste, ne? Sam dva, pa še ta dva sta bolj... Eden je kar v redu. Ki je? Kobac. Svetlana Makarovič mi je napisala pesem Godina Formi. To je najboljša stvar, pa ne. Ja. No, oba sta bila malo taka štorasta, ne? Noben ni bil posebej duhovit v tem, kar počne, noben ni imel kakšnih estetskih presežkov ali pa kaj podobnega. Ne? Moralnost potrošena, za kaj drugega pa nista zares uporabna. Ampak predvsem jih pa ni velik, ne, v primerjavi s pop kulturo ali pa ZDA, kako stvari izgledajo. Ne. Ti sicer rekla, da v 80-ih je bil glavni porast, jaz bi rekla, da je bil glavni porast moralne panike, ne pa zares toliko več morilcev. Ne. Zdaj je ta lik serijskega morilca pol prevzel terorist, ne, kot glavni ljudski hudič, recimo. Pa se ne ukvarjajo več toliko FBI serijskim morilcem zato, da bi si pooblastila širili, ampak rajš se mit isten problemi.
Ampak kaj hoče reči Slovenci, ne? Glede na to, da je toliko malo serijskih morilcev in če je serijski umor matere, povnanjen, moja teza je, da slovenski potencijalni serijski morilc umor matere ne povnanji, ampak internalizira, ne? Ker imamo pa zelo veliko samo morilcev. Da gre tukaj za to v bistvu isto sporočilo, isti avtoriteti, isti instanci, ki se pač ne konča v nekem dogodku, kjer je žrtov nekdo drug, ampak v nekem ultimativnem sporočilu, ki bi bingla tam zdaj navrgala. Za enim dodatkom. Zadnjih, mogoče malo več kot 5 let, mislim, da 2 leti nazaj eno poletje je bilo zlasti zadeva izrazita. Kakšen je tipičen slovenski umor? Ja, tipičen slovenski umor je samo umor. Ne? S tem, da se je natančno ta logika, v bistvu se mi zdi, da se potrjuje pri danes bolj sodobnem, bolj aktualnem načinu morjenja v Sloveniji. Imate namreč ogromno enih primerov, ko posameznik ubije nekoga in takoj ubije sebe. Ne? Ubije fotra, potem sebe, ubije mamo, sebe, največkrat neko partnerko, ne? In potem ubije sebe. In to je natančno to. Ne? Se pravi, pri samomoru v bistvu umoriš tisto, kar najbolj, kar je vzrok tvojega morjenja. Ne? In tukaj se je ta stvar, tukaj se je ta stvar razcepla. Ne? Se pravi, potem, ko seveda, se veste, ne? Ljudje, če si ne želimo, če ni strasti, nekako nismo živi. Ne? In potem, ko recimo tipični slovenski zadnjih 5 let morilec, ne? Ubije razlog svojega trpljenja, torej razlog svoje strasti, nima več kaj za kaj živeti in se potem stori še samomor. Mogoče edino, kar je iz knjig jasno, kakšen je, recimo temu, statistično tipičen serijski morilec, seveda gre za študijo populacije, bolj ali manj, ki je tudi največja, ko govorimo o serijskih morilcih, morda ne največja dejansko, ampak najbolj raziskana, najbolj dokumentirana. Čeprav, kukor slišam zadnjih par let, je serijski umor, tako rekoč, vsakodnevna praksa. V Južnoafriški republiki se to dogaja v grozljivih razmerah. Serijski morilec iz knjig je načeloma moški v 88%, načeloma je belec v 85%, načeloma ubija sam v več kot 60%, star je med 25 in 35 let v več kot 90% in nekje 60-70% je do 28. leta so ubili prvo žrtvo. Statistično njihovo, to je verjetno še bolj neuporaben podatek, koliko časa traja to obdobje morjenja, traja 4,2 leti, ta doba morjenja traja pri moških 4,2 leti, pri ženskah pa skoraj leto dlje. Običajno, in to je tudi v bistvu v jedru definicije serijskega morilca, običajno ubijajo samo tujce, izključno tujce, nikogar, ki bi se ga dal povezati, se pravi, gre za tako imenovan stranger kill, običajno seveda viktimizirane že itak nekak obrobne družbene skupine, kloščarje, prostitutke, ostarele v nekih domovih, v nekih hiralnicah. So pa seveda tudi primeri, zlasti recimo ženske serijske morilke, se veste, ne, moški grejo v javno, ženske grejo v zasebno, kot pravi kulturna definicija spola, in ženske običajno, če so serijske morilke, so serijske morilke v domačem kontekstu, se pravi, ubijajo ljudi, ki jih poznajo, ali celo so jim prepuščeni v skrb, kot so denimo otroci, potem seveda ostareli ali pa, ne vem, se serijsko poročajo in ubijajo svoje može, tem se reče tudi črne vdove, po bolnišnicah ubijanje žensk se imenuje angeli smrti in ne, takoj naj povem, če mene prašate, tale naš Rudi Radan, ali kaj je, Ivan Radan, ni serijski morilec. Ne, se veste, zdaj mu sodijo v kliničnem centru, neurologija, na nevrološki kliniki naj bi v obdobju 1,5 leta ubil, ne vem, za koliko je dejansko usumljen, 6-7 smrti naj bi povzročil. Mislim, da ni, ne gre za tist, kar je, ne vem, ker verjetno ima 37 psihiatričnih mnenj,
in presekih psihiatričnih mnenj, je morilska slata, ne vem, kaj pomeni, kar je v tistih učbenikih, ki jaz nisem brala. Ampak te morilske slepe, če mene prašate, ne, pri tem Radanu ni zaslediti. Mislim, da je čist preveč empatičen, čist preveč je hotel pokazati nekak, da na kakšen način se manipulira oziroma ne ravna z umirajočimi na nevrološki kliniki in vem, kaj govorim, ker pred 2 leti mi je tam umrla mama, tako da ne, tam je res grozljivo. In mislim, da je prav to, da še je imel empatijo, je povzročil to, kar je povzročil. Ne. Zdaj, kot rečeno, ne vem, ali koga ubil ali ne, da ne bo kdo mislil, ne. Ampak po tem, kar vemo, mislim, da ni bil ta Sister of Mercy. Ne. Tudi zato, ne. In tukaj pa seveda lahko izrazim dvome o njegovi seksualni identiteti, ne, ker ravna žensko. In ja, mislim, da je nek homoseksualec, ne, ampak to mislim, da mislim, da je nekaj slabega, ne, ampak njegova vedenja bolj kaže v to, v narekovajih, patologijo, kakor v morilsko slo, kot se mu je obesla diagnoza. Ja, prej je serijska morilka kot serijska morilka. Prej je serijska morilka, ja, kot serijski morilka. Ker za serijska morilka je tudi nekak, tako kakor v kuhariji, ne, da ženska kuha, kuharca pa gospodinja, pa moški zagrabi kuhavnce pa šef, ne. Podobno je tudi pri serijskem morjenju. Ko se ženska spravi k stvari, običajno takoj naložijo neke banalne motive, pa da je črna vdova je hotla dediščino, pa angel smrti je hotel ne vem kaj, ne, ampak nobeni ženski zares ne pripišejo, ali pa zelo poredko, ne, imamo en primer iz pop kulture, nek tak moški način morjenja, se pravi v nekem seksualiziranem kontekstu, z displejem moči, prevlade, sadistično, kakor kol že pač. Ne. Ženskam se tudi v morjenju pripisuje neka bolj materinska, kakor kol že nežna, ne, razumevajoča slab po tem početju. In tudi recimo, ko je bil ta primer Aileen Wuornos, poznate film Monster, The Monster. Monster, ne, dobila je Oskarja. Ja, za patinicem. Skratka, dobila je Oscar zato, ker se je kaj zredila in ga dost gledala. Ne? Najbrž, ker film prav zelo dober, najbrž ni bil. Zgodba, ki je tukaj v zadju, je zelo drugačna od filma in tudi njene zadnje besede producentom so bile, da please don't make me a monster. Ne? Potem pa so tako zelo zanimiv naslov zbrali. Ampak ona je recimo morila nekoliko bolj v takem kontekstu, kot je običajno značilen za moške. Bila je to tudi, je bilo koristno, da je bila lezba. Tako, ravno hotla reči, tudi ona je imela neke čudne seksualne preference, tako da je bilo lažje na ta način tudi obravnavati, čudna narekovajca. Lažje je bilo javnosti jo videti kot plenilko, ker je bila je prostitutka, ne, in je tam z nekimi tipi, ki so menda se grdo obnašali, pač obračunala na bolj, nekako bolj moški način. In je pravzaprav edini primer zares znan ženske serijske morilke, ki je na tak način morila. Vse ostale iz teorije pa zgodovine ženskega serijskega morjenja so bistveno bolj skorda dolgočasne, no? Ali pa zagotovo ne fascinantne na ta isti način, kot je moški fascinanten. In običajno fašejo eno čist nefascinantno diagnozo. Ne? Se veste, serijski morilci, če se jih da prepopati kakšno tako high-tech, tako sofisticirano diagnozo, schizofrenija, ne vem, borderline, ne vem, ne. Ženske serijske morilke pa običajno dobijo diagnozo Munchausenov sindrom. Verjetno ga ne poznate, ne, gre za v bistvu attention seeker, seeking activity, ne. Se pravi sindrom, ko, ne vem, bodi si poškoduje sebe ali pa ljudi, otroke, ostarele, može, ne, ki so ji v oskrbo, da bi oseba dobila pozornost. Ne. Ja, mogoče že, če smo že pri pop kulturi, zelo zanimivo je, to sem videl, zdaj skupaj napisalo v eni knjigi, zlasti seveda je nama zanimivo iz tega antropološkega konteksta, ne, kako se v bistvu zelo rapidno in tako rekoč, jaz, ki sem zdaj že malo starejša, vidim tako rekoč na ulici dokaze te dinamike, kako se rapidno spreminjajo kulturne vrednote v zvezi z
zločinom, z tudi etični in moralni kriteriji in seveda, kako se pop kultura v sebe, ne bom rekla, prilagaja, ampak gre z roko v roki, ne, tudi filmografija gre z roko v roki s tem, kaj je ultimativno grozno, beri, ultimativno fascinantno in je en tak zelo zanimiv lok sprejel, se lahko se kaže v popularni kulturi oziroma v popularizaciji lika serijskega morilca. Začel se je s Hitchcockom pa M pa to, ne, ampak to so bili pač dosti izolirani primeri. To je bilo, ne vem, mislim, da 29. leta. M je bil še prej. 1929. M. 1900 nekaj. Mislim, da je 29. No, ampak v 60-ih, konc 60-ih, začetek 70-ih let imate kulturo tako imenovani slash movijo, ne? The Last Girl, žanr in podobno. Veliko krvi, veliko kričanja, veliko, ne, špricanja, Chain Massacre in vse to. Potem pa imate malo, se pravi, grozno in kri in to je grozno, ne more noben gledati krvi. In potem imate, mislim, da 1980 moment, ki se mu reče, ko jagenčki obmoknejo. 1980. leta je film, o katerem... Kaj? 1980. Google. Ja, je šans. No, moment, plus minus, ampak mislim, da je 80. Ko jagenčki obmoknejo, film, ki ga znate na pamet verjetno, ne? 90 je bil. 91. O, žuk, žuk. Jaz se reži, stara, s to mrčam pol. 91, moment, ne, jagenčki obmoknejo, 4 glavne Oskarje. Koliko filmov, vi, ki ste taka publika, koliko filmov je dobil 4 glavne Oskarje ever? Glavni igralec, glavna igralka, režija in najboljši film. 3. Bravo. Kiri. No. Ima pa kakšno nagrado. Ima nagrado. Povrh. Kaj je Titanik? Titanik je. Možno. Ona ve. Mislim, da je to. Povrh tega. Anthony Hopkins, ki je igral našega najljubšega serijskega morilca v tem filmu, ker sta bila dva. Anthony Hopkins je dobil nagrado za najboljšega glavnega igralca potem, ko se je v filmu, ki traja, ne zdaj spet googlat, ampak 103 minute, recimo, se pojavi 16 minut. Ne? To marsikater stranski igralec imel več minutaže v tistem filmu, kar kaže seveda na to, kako zelo močen, kako powerful je bil ta lik Hannibala. No, se pravi, naprej imate Chainsaw Massacre, serijskega morilca, s katerim nočete nič imeti, potem imate Hannibala Lectera, kjer ste zelo ambivalentni, absolutno je fasciniran, smo fascinirani nad njim in zelo navijamo, da je uspe pobegant, a ne da, zelo navijamo in smo zadovoljni, ko v zadnji sceni vidimo, da je uspe zbežati, se pravi, ga imamo grozen radi že, ampak vse nočemo z njim na kavo, ne. Potem pa imate, da nam spet se zmotla, okroglih 7 let zatem, Dexterja. 17. Pa imate pa Dexterja, ki tudi vemo, ne, pa si je svižil v 5-6, ne, še prej. Dexter je pa all good, Dexterja pa vsi hočemo imeti v svoji dnevni sobi, ne. In to, mislim, enostavno, v koliko letih, ne bom se števala, da mi ne gre, se je obrnil iz popolnega hudiča, ne, utelešenja zla, se je zadeva z Dexterjem spremenila v nekoga, ki ga v bistvu ne samo želimo imeti, ampak ga tudi rabimo. Zakaj ga rabimo? Zato, ker sistem ne funkcionira. Ne. Ker ljudje imajo denar, ubijajo in imajo denar in so, ne vem, serijski morilci in potem je policija nesposobna in rabimo enega Dexterja, da naredi red, da je tako, kot v starih westernih, ne, vzame red v svoje roke in ultimativno potem razsodi seveda vedno, kar Dexter tudi etimološko pomeni, prav. Vedno ima prav Dexter.
imata pa oba dva tata simpatična, Hannibal pa Dexter, svoj protipol, ki so pa ta prave pošasti. Ne? Zdaj pa Hannibalu je Buffalo Bill tist, ki bistveno bolj spominja na dejanske serijske voljivce, kakor pa Hannibal. Ne? Takih kot je Hannibal, taki so samo v filmih. Ne? Medtem ko Buffalo Bill je ukrojen, tako rekoč. Buffalo Bill... V različnih primerih. Ed Gein pa... Buffalo Bill je Ed Gein, en čudak iz Wisconsina, ki je ubil v bistvu samo dve ženske, pa vendar velja za tako načel serijskega morilca na ta način, da ga je celo Hitchcock v Psycho, Norman Bates, alias Anthony Perkins, je v bistvu tisti, ki je nastal po Edu Geinu. Ed Gein je v Wisconsinu v koncu 50-ih, začetek 60-ih let ubil dve ženski, jih obglavil, razsekal po sredini, kot se to tam počne z Jelenom, z noge, z nogami na kavlih, visečo žensko so najdel v njegovi garaži. Sicer je pa samo izkopaval, ker je tudi volonteral kot pogrebni, kot asistent na pogrebih in je vse imel preštet, je izkopaval trupla, jih nosil domov in iz njih delal firtah, predpasnik iz ženske kože z bradavicami. Najdel so ogromno artefaktov iz človeških kosti. Jušnik. Jušnik, izlubanje. Ed Gein torej je bil Buffalo Bill. Ja, potem je bil Gary Heidnik. Gary Heidnik je en multimilionar. Zaslužil je na borzi ogromno denarja, ne vem kdaj, 90-ta leta. On je imel v kleti svoje dobro izorirane hiše vodnjak, kjer je imel privezane tri ženske. Tri so najdel še potem, ko so, ena je uspela pobegati in so najdel še tri. In zanimivo je bilo, kaj je rekel tip, ki so najdel te ženske, Gary Heidnik, so ga policaje vprašali, ej, halo, kaj pa te ženske spod? In je rekel, ej, so bile že dol, ko sem kupil hišo. Ja, se Silvo Plut je pa rekel, da kaže... Da je sama padla na noč, ja? Se, ja. Sedemkrat, tako, hrpno pa. 27. To pravi, je pol jelite. Ed Gein, Gary Heidnik, pa še eden, ja, un trik, ne? Kako Buffalo Bill zvabi od Catherine, od Catherine hčerko. Takrat se seveda že začne. To je moment, ki zelo ustreza dejanskemu stanju stvari. Šele takrat, ko nastrada res nekdo, ki ima veze, ki je, ne vem, običajna white girl, nedolžna, ni prostitutka, ni klošarka, ni ne vem kaj, ne. V primeru v Jagenčkov gre za kongres, hči kongresnice, ne. Obstaja v sociologiji namreč pojem, ki se mu reče less dead, ne. Oni, ki so less alive, ne, ki so na margini družbe, so tudi less dead in v bistvu se policija še ne zmiga, či zares. No, ta trik, s katero je to Catherine hčerko zvabil v kombi, je dejanski trik, ki ga je uporabljal Ted Bundy. Ted Bundy je eden izmed najbolj notoričnih ameriških serijskih morilcev, je tudi res kot Lecter svetoval policiji, FBI-ju, ko so iskali Green River Killerja, ki je drugi top 3 notorični serijski morilec, ki je ubijal več kot 20-30 let. Ubil je, mislim, da je, kako? Zodiak je tretji. Morda, ki ga niso najdeli, ampak ta je ubil, mislim, da 46 žrtev je priznal, Green River Killer, kdo je bil? No. Tako me je kompleč. Ja, skratka, popularna kultura, ne, to je pol, kar meni izmeri tako grozno zanimivo, ne. Ni ga scenarija, ki bi bil grozen, da si ne bi sposojal iz dejanskega življenja. Dejansko življenje je mnogo, mnogo bolj grozno kot fikcija. Fikcijo vsi lahko preživimo, ne, tisto, kar je pa v bistvu, s čemer so hotel scenaristi ali pisci tekstov ali režiseri najbolj prestrašati, ne, to je pa običajno se res zgodilo. Tako da tisti triki,
ki jih vidite v filmih o serijskih morilcih in so, tako da rečete, o ne, to pa ni res, to je najbolj res. No, pri Dexterju so pa resnični slabi te morilci, ki uidejo v roki pravice in se pa on odloči obračunati z njimi. Tukaj pa lahko iščemo, po moje, tudi pri O.J. Simpsonu, pri projektu Innocence Project, ki ga je pa ustanovil eden od njegovih odvetnikov, ki je imel slabo vest potem, ko je bil O.J. oproščen umora svoje žene. Ne? Lahko najdemo v bistvu neke širše razloge, zakaj je Dexter tako zelo uspešen kot maščevalec, zaradi tega, ker nek vigilanti lahko uspe samo v družbi, ki ne verjame v svoj pravni sistem. In Innocence Project, ko je O.J. tako zelo očitno kriv od korakov kot nedolžen, ne, zaradi tega, ker družba rajši žrtvuje na drugi strani potem ne, enega nedolžnega, kot da bi spremenila percepcije, kdo vse je lahko morilec in na drugi strani rajši pusti nekomu od koraka, kot da bi spet spremenila. Ne, če si bogat, slaven, uspešen, ne možeš biti morilec. In na drugi strani, če poslušaš heavy metal in te obtožijo umora treh fantkov, pa potem čez 20 te spustijo, ko ugotovijo, da si kriv samo tega, da si tako muziko poslušal, ne? In je tudi lažje te zapreti, kot pa spremeniti neko splošno moralo pa definicije tega, kdo je lahko nasilen, pa kdo ne. No, ta Innocence Project, organizacija, ki jo Barry Sheck ustanovil po tem sojenju, je neko zelo odmevno raziskavo nadila, po kateri je, ne vem, neki 10% tako ogromen odstotek, že usmrčenih. 60. Ne. Ja, huge number. Mislim, da bo 10%. Že usmrčeni morilcev, z potem, ko se je DNK analiza in te stvari popularizirale, smo če ugotovili, da so bili zagotovo nedolžni. Se pravi, v družbi, kjer lahko O.J. Simpson je nedolžen in kjer lahko 10% vseh, ki jih ubijajo, je tudi nedolžnih. Ne? Vsaj. Vsaj 10%. Samo v taki družbi je lahko Dexter sprejet tako toplo, kot je bil. Ne? V družbi, ki verjame v svoj pravni sistem in zaupa policiji, oblasti, verjame, da ne dela nekih razlik glede na status, poreklo in tako dalje. Ne? Take vrste serija ne bi mogla uspeti. Pa ko smo ravno pri serijah, meni se zdi, da zanimivo razliko, ko si ti prej načela, da morijo vedno bolj neočakano, vedno hitrej, da se skratka zgošča morjenje bolj proti temu verižnemu od serijskega. Noben več nima tenše spela ne na netu, ne pr morjenju. Ne. Identično razliko lahko opazujemo tudi na način, kako mi konzumiramo pop kulturo, naj si bo o serijskih morilcih ali pa tudi ne. Ne. Če smo včasih mogoče najprej gledali predvsem filme, pa potem film sequels, pa potem počas serije, pa čakali en teden na nova nadaljevanja. Ne? Zdaj, zlasti z Netflixom, pogledamo na mah, ravno tako. Ne? Se pravi, tudi te vrste serialnost trošenja ali pa konzumpcije teh humorov, če so serije o tem ali pa o čemorkoli že pač, ne? Se zgodila analogna sprememba. Ne? Ta gledalska interpasivnost je ravno tako neočakana kot na strani morilcev. Redko kdo še čaka do 22. za svoj prvi umor in se potem ubada z vestjo in razmišlja ene dve leti, tako kot Damer recimo, ne, in potem... Zelo staromodno je to. To je zelo staromodno, ne. Zdaj v bistvu je, se stvari dogajajo vedno prej, vedno bolj na način neke kaplje čez rob, ko je treba vse pokonzumirati takoj, se pravi na način tega verižnega morjenja. Ne. In že v bistvu že sto stavov naprej, da iz tega se ne moreš zvlečiti živ. Tako kot iz kakšne kakšnega maratona House of Cards, tudi težko. Ali pa danes to, kar veš čak. Kaj imaš še napisati? Nič ni več napisati. Vaše vprašanja? Vem, da vas zanima. Karkoli. Magar o serijskih morilcih. Ne, meni pa res ne ima tale Južna Afrika, ki moram reči, zadnja leta ne spremljam, pa takrat, ko sem še na fakulteto hodila, sem se tudi jaz zelo, zelo za serijske borice zanimala, zdaj pa je tega filma preveč, pa mi pove znaka časa, pa bi me zanimal, Carmen, če nam lahko malo več o tem, kaj se dogaja tam, si prej nakazala v Južni Afriki. Nimam pojma. Tudi težko je karkoli reči in ohraniti politično korektnost. Ne? Dejstvo je, da je razpadl apartheid, ne vem, nekih 30 let nazaj, spet, nisem dobro, številka mi apartheida ni več v Južni Afriki.
In v bistvu vsa ta dolga tradicija, ne, recimo temu, ne, življenja v totalitarnem in sicer rasističnem sistemu, se je razpustila in s tem se je tudi razpustil red in zakon. Ne. Tako da mislim, da je to zelo, zelo specifičen kontekst. Južnoafriška republika, ki ima ogromno, recimo nepremerljiv za Združenimi državami Amerike, ker so ekonomski faktori, ne, ker so še zmeri rasni faktori, ker je v bistvu, ne vem, če se vse ste spremljali, ne, verjetno sojenje Pistorius, Pistorius, Oscar Pistorius, veste kdo je? Naj vam... Naj vam zrecitiram, kot je nastal komad. Violets are red. Ne. Violets are... Ne. Roses are red. Ne, ne, ne. Violets, roses are red, violets are glorious, don't try to surprise Oscar Pistorius. Namreč, on je ubil svojo ženo čez vrata od stranišča, 3 leta nazaj, ne vem. In je rekel, da je mislil, da je, da je burglar, no? Ulomilec. Poznaj, ne vem, nek, na neko smešno kratko dobo je bil obsojen in potem je bilo ponovno sojenje. Ampak dejstvo je, da je Južnoafriška republika grozljivo polna kriminala, nasilja, mislim, policija ne funkcionira, obstaja samo plačani, varnostniki, ne, javne službe, popolni razpad sistema. No. Tako da veliko bi jaz tukaj na ta kaos, zakaj se tam dogaja. Je pa tudi res recimo Rusija, ne, Rusija ni imela nikoli mal, tako kot Kitajci, ne, pri Rusih ni majhnih številk, ne. Rusija nikoli ni imela mal serijskih morilcev, ampak kot prvi serijski morilec in skoraj tako eden izmed redkih, potem po 90-ih z razpadom Sovjetske zveze se je zadeva mal bolj odprla, ampak v času komunizma, ne, je veljalo, da obstaja samo en, da je bil samo en serijski morilec v Rusiji, to je Andrej Čikatiljo, ki je bil tudi kanibal. In to zato, ker to ni politično oportuno. Ne? Nekako je obstajala politična cenzura, je obstajala časopisna cenzura, ni se dost zadeva raziskala. Tako da je zelo vprašanje veliko je, ali lahko enodimenzionalno oziroma z eno samo spremenljivko gremo čez te spremembe. Ne? Zakaj zdaj? Tam pa jaz rečem, zato, ko so ljudje revni. Ne? Prej je bilo isti problem, Južnoafriška republika je znana potem, da ima dolgo tradicijo serijskih umorov. Tudi v času, resmo temu totalitarizma in v času velike medijske cenzure so bili dobro dokumentirani primeri, ampak težko je, ne, mogoče pa vendar zdaj, vse veste, ne, če se ljudje zanimajo, ne, kot pravi neka paradigma, ki je dosti stara ameriška žurnalistična paradigma, if it bleeds, it leads, ne, če teče kri, je to vodilna tema. Ne. In seveda, ker ta paradigma rata, paradigma novinarstva, je seveda, ne, ponudba morda ista, ne, ampak v serijskih morilcev, ampak najde se jih pa več. In govori o tem se več in tako naprej. Zanimivo usporejati recimo Južno Afriko z Avstralijo. Obe dve imata, ne, neko kolonialno preteklost in tako. In zdaj v Avstralijo so pošiljali, kako res vem, kriminalce. Ne, nek največji white trash iz Evrope. Ne. In tam ni noč kaj dost. Eden je bil nek Ivan Milat, ki je Hrvat, drugač, po poreklu. Prav zelo velik primerov pa ne, medtem ko Južna Afrika je bila bistveno bolj gospodska v smislu kolonialne nadvlade pa ljudi, ki so se tja preseljevali, ne? Tako da očitno je tam... Protestanti iz Nizozemske namreč se tja preseljevali. Iz buržujskih backgroundov prišla ta patologija. Pa še en vidik je zanimiv, ko si omenjala kanibale, ne? Meni je blazno fascinantno, kako se tudi njihove preference, način, kakršen pripravljajo meso, da nekako zvest na kulturo, iz kjer prihajajo. Američani imajo radi barbecue, ne?
Nemci imajo radi klobase. Rusi imajo radi kaj? Srovo meso, ne? Zelo. To je že skoraj kulinarični trikotnik, kot 98. Japonci tudi suši. Tako, to se tudi zdaj, da je zelo zanimivo, okay, iz tega, da res, no, nismo še, ampak lahko, bi še vešmo knjige. Sicer pa, dokler ni najne knjige, obstaja knjiga The Decadent Cookbook, kjer se lahko preberete. So tudi recepte. So recepte. Kuharski šoli so tako blažno popularni, tako da verjetno samo foodborne, samo vprašanje časa. Kakšno vprašanje? Jaz bi mogoče sam vprašal, kaj se mislite, da bi tega zdaj kaj kaj kot oplenca, ko se to potem govori, vajno mnenje. A imaš mnenje? A je to se res molit za ni? Po moje ni, če pa je, pa svakam učastno. Ne, jaz mislim, da ni. Ampak po moje tudi ni, no. Jaz mislim, da ni. Jaz mislim, da je samo neko zgostitev nekih naključij slabe varnosti, bržin, daytrap, drog in podobnih stvari, ki so boč rezultirale v teh stvarih. Če pa je, potem je pa zelo smartno. Kar je spet za slovenski serijski govorico težko. Contradiction in terms. Ne gre lepo. Ampak me zanima pa, ok, sej smo brali, seveda, ne, trije na istem mestu, tako rekoč poniknili v isto dravo, ne? Ampak zakaj vi mislite, da bi bil serijski morilc? Zato, kad ni nobenih znakov nasilja, nač čist isti vzorec je. Pa še s tem pol tukaj tukaj, kaj se tudi obrani prigodilo. Ampak zakaj vam ni to, da ni nobenih znakov nasilja, znak, da ni serijski morilec? Zakaj vam je to znak, da je? Zato vzorca, kaj je enak. Ampak rekel ste, ni nasilja, ne? Ja, mislim, da se ni na truplih, da se ne najde, ne? Tudi drog niso najdeli, ne? So. Vsi so zadrugerani po pijanici. Ja, a, to so najdeli? Mhm. Pri vse do zdaj, kar je bilo... Samo seveda mame disklemajo. To pa morate razumeti. A zakaj pa vi vsi ne isto? Kaj pa taka droga, ki ste pripišete, se veče še rekla? Ja, mislim, zdaj, mar si kakšna droga, ne vem, koliko imate izkušeno, ampak meni je bilo zdaj že tudi vroče. Mislim, da zdaj ni noben še tako, pa je služilo teh dogodkov nekjer. Ne vem, midve ne. Ah, kaj, ne. Not me. Težko je špekulirati, ne. Zagotovo je, mislim, lažje družbi pa svojcem, če se najde nek krivec za to, pa se cela, ne vem, zgodba izpelje v neko tako nedolžni, uspešni, mladi, fanti je srečali napačno osebo in potem je šlo vse po zlu. Ampak včasih gre vse po zlu tudi nedolžnim, uspešnim mladim fantom, ki pač stopijo en korak v stran ali pa, ne. Se bojim, da je tukaj to. Ne bi pa tudi jaz ne trdila z gotovosti, vsej konc koncov niti ne veva vseh detajlov iz policijske preiskave in tako naprej. Veva to, kar vi, kar je v javnosti. Se jaz nekak prepoznam, ne, ampak ne mi zameriti, imenovala bom točno tako, kakor je. In tudi pri meni, kot rečeno, prepoznam, ne. Gre za to, da si želimo, da bi bil. Ne? V bistvu si želimo, pa dober Slovenci, pa res lahko sem enega, pa pol, pa dejmo. Ne? Predvsem pa red. Ne? Ljudje smo sakari na red. In če imamo nek vzorec, ne? In smo seveda tudi naučeni, zdaj ne vem, ene teorije so, da biološko, eni kognitivno, eni z materinim mlekom, eni ne vem, ampak prepoznavamo vzorce, ne, in hočemo imena za te vzorce. Tako da, pa še, ne, v bistvu se nekako opravičijo, ne, posamezniki, torej žrtve, ne, ki bi bile mogoče žrtve serijskega morilca, niso krive, niso dolžne, ne, so pokadile mogoče dva džojnta, pa so šle pa domov, ne. Ne vem, no. Nočem jaz reči, jaz nisem bila zraven, ne vem, koliko so spili, koliko so pojedali, ne, ampak slovenska policija, ne boste verjeli, ne, slovenska policija ni glupa. To je del njihove taktike, zato da lažje vas dobijo. Ne? Dobri so, zelo so dobri. Tako da, če slovenska policija tako, ne samo for the record, ampak tudi off the record, pravi ne, žal ne, ne, potem kar verjamem. Ker veste, tudi vse ta znana sintagma v družboslovju, ne, zakaj negativni primeri ničesar ne dokazujejo. Ne. Kolikrat gre črna mačka, pa se nič ne zgodi, opazimo jo pa samo takrat, ko se je nekaj zgodil, pa je bila prej črna mačka. Ne. Pa potem to rata nek vzorec, kakorkoli že pač. Tako da tudi to je, po moje, treba vzeti kot fakta. Hvala za vprašanje. A so odgovorile? Ja, hvala za vajno mnenje.
časa nam zmanjkuje. Super. Last girl, last question. The final girl. The final question. Tako da, če ni, bi se jaz ful lepo zahvala. Mislim, da boste mogoče Karmen pa Eva še nečkrat z nami tukaj v kavarni, pa če je to bolj sramežljiv, pa bi kaj rekel, lahko sigurno tudi v tem neformalnem kontekstu se z vama še kaj pogovori. Final cigarette. Najlažje se zdobiti trupla tako, da ga zamrzete. To je zdaj to ključeno noče. Zamrznete, razrežate, date v luk. Za 4 ure na 50 stopinj.